Znatna nepovratna evropska sredstva pa so kar za dve naložbi dobili v Šmarješki občini. Finančno najtežja bo obnova obstoječega in izgradnja novega vrtca pri Šmarješki osnovni šoli. Novih 6 enot vrtca mora biti zgrajeno nekako do konca naslednjega šolskega leta in zadnji zahtevek oddan na ministrstvo do 30.9.2015. Za naložbo smo dobili nekaj več kot 1.900.000 evrov, skupna investicija pa je nekaj več kot 2.600.000, to pomeni, da je razlika iz občinskega proračuna oziroma sredstev. Dolgoletna prostorska stiska, novi vrtec bo imel več kot 1600 kvadratnih metrov uporabnih površin, bo tako naposled končana. Uredili bomo tudi novo parkirišče, novo prometno ureditev z avtobusnim postajališčem, tako da bo varna šolska pot, in pa zgradili bomo novo kotlovnico na lesno biomaso in z njo ogrevali tako prostore vrtca, kakor prostore šole. V Gorenji vasi pa bo občina začela z izgradnjo slabih 660.000 evrov vrednega kanalizacijskega sistema. Za ta projekt pa smo dobili 557.000 evrov nepovratnih sredstev. Bomo zgradili 2,7 km kanalizacije v naselju Gorenja vas in na novo priključili na kanalizacijo 51 gospodinjstev. Sicer pa je bila za izgradnjo podružnične šole in vrtca v Zagradcu na razpisu uspešna tudi občina Ivančna Gorica.